Ja, v medijski prostor prinašamo povsem nov koncept kratkih novic. Rečemo jih v televizijskem žargonu Flash News. Gre za novice, ki so nekakšen pilotni projekt, v katerem smo združili radijske in televizijske novice hkrati. Se pravi, naš slogan je, da smo novice, ki nas hkrati lahko gledate in tudi poslušate. Zasledujemo informativne vsebine, se pravi, se trudimo biti kredibilni, verodostojni, objektivni, prinašati aktualne novice dneva s poudarkom na političnem dogajanju, gospodarstvu in hkrati tudi na vseh družbeno pomembnih temah, ki se pač tičejo vseh gledalcev in poslušalcev v Sloveniji. Naša prednost je, da smo prvi na televizijskem ekranu, že ob 6. uri zjutraj nas lahko gledate na televiziji Aktual in TV Veseljaku. Potem pa pridemo v domove gledalcev in poslušalcev vsako polno uro do 5. popoldan. Se pravi, smo ves čas na tekočem z vsemi informacijami, gledalci, poslušalci so na tekočem. Vsako novico poskušamo tudi nadgraditi, torej ne samo, da poročamo, ampak poskušamo do konca dneva novico pripeljati do končne, ne vem, ugotovitve, analize. Se pravi, da pri nas gledalec in poslušalec, če posluša samo naše postaje, do 5. ure popoldan izve vse, kar bi potem pozneje videl v, ne vem, v radijskih ali pa televizijskih poročilih ob 19. uri. Prednost je predvsem to, da smo hitri, da se lahko zelo hitro obrnemo, da zelo hitro lahko menjamo teme in da predvsem vse stvari sami preverimo. Tukaj ni prepisovanja, ni povzemanja drugih medijev, ni STA-ja, to se pravi, ok, STA-ja se že kaj pomagaš, ampak predvsem pa, da vse vire pokličemo sami in da poskušamo sami iskati zgodbe. Tako da tudi sami ustvarjamo mnenje oziroma delamo zgodbe. Dobar dan, z vami sem Milena Novak. V bistvu bi lahko rekla, da najbolj naporen prav delovnik, sploh če nisi jutranji človek. Jaz to definitivno nisem, tako da se trenutno privajam na vstajanje ob 4 zjutraj, kar mi je precejšen izziv. Mislim, da sem na zadnje vstajala ob takih urah, ko so bili moji otroci še zelo majhni, zdaj so že odrasli. Tako da ja, mislim, da 15 do 4 zjutraj vstati mi je zelo, zelo velik izziv. Dobar dan, z vami sem Petra Rupnik. Naša prednost je zagotovo to, da delamo zelo drugačna radijska in televizijska poročila. To pomeni, da ne poročamo zgolj o dogajanju v Sloveniji in pa v tujini, ampak da iščemo odgovore na vprašanja, ki jih porajajo, pač zgodbe, ki se zgodijo v dnevu. Skratka, če v prvi uri se nekaj zgodi in postavimo vprašanje, v naslednji uri terjamo odgovore, tako da mislim, da je to naša največja prednost in pa tudi tisto, na čemer gradimo kredibilnost, pač čez cel dan terjamo odgovore. Dobar dan, z vami sem Simon Rost. Proces dela oddaje Novice Svet 24 je tak, da se vsako uro sproti usklajujemo, kaj tisto, kar lahko damo našim gledalcem oziroma s čim lahko dopolnimo tisto, kar smo recimo prejšnjo uro jim že povedali, kaj novega lahko dodamo, s čim lahko še obogatimo novice, ki jih mogoče že, so že kje prebrali, pa seveda tudi, katere so tiste novice, ki jih lahko povemo na novo. Razlika med papirjem in ekranom je kar precejšnja. Tukaj gre, da vsako uro moramo iziti z oddajo v bistvu, medtem ko časopis izide samo enkrat na dan. Tako da pri časopisu imaš veliko več časa, pri tej oddaji pa vsako uro dopolnjuješ lahko neko novico, tako da je tempo precej večji kot na časopisu. Prijeten dan še naprej, z vami bomo ponovno že čez eno uro.